Za tako raven paraplesa je potreben vsakodnevni trening, ki se jima je obrestoval z doslej najboljšim rezultatom. Zelo sva zadovoljna, srečna sva, da nam je to uspelo, zdaj pa nadaljujeva naprej in konec leta naj čaka še svetovno prvenstvo, ker se tudi želiva podobno izkazati. A na tekmo ne gresta z rezultatskim pričakovanjem. Seveda so neke želje, ampak na samo tekmovanje se pa pripravljava tako, da res, da bo dala vse od sebe, svoj maksimum, a potem pa rezultat že pride. Če daš maksimum, bo rezultat preko slej prišel. Žal dobri rezultati invalidov v javnosti premalo odmevajo. Mislim, da je šport invalidov nekako, ni nujno, da hote, ampak mogoče ne hote zapostavljen. No. Se veliko bolj šport neinvalidnih športnikov promovira in medijsko izpostavlja kot pa ta. Sara zaključuje študij delovne terapije, z Ninom pa sta se spoznala, ko je na njihovi fakulteti kot aktivist zavoda Vozim govoril o življenju na vozičku. Ja, zdi se mi pomembno, no, da mi, ko smo šli čez neko, o temu rekel, izkušnjo, ko jo ne želimo, da jo drugi nekako doživijo, da jim povemo svojo zgodbo, da s svojimi zgodbami nekako preprečimo neumnost nekoga drugega. Pri njem je bil to skok v vodo pred 10 leti. Saro pa skozi ples sporočata, da tudi po nesreči življenje teče naprej.